Leto 1981. Združene države Amerike. Pri mlajših homoseksualcih se pojavljajo rakasta obolenja in različne bolezni, ki jih povzročajo virusi in bakterije. Imunski sistem bolnikov se ne more obraniti pred okužbami, ki sicer redko povzročajo podobna obolenja pri imunsko sposobnih ljudeh. Neznana bolezen dobi ime AIDS, Acquired Immunodeficiency Syndrome, ali sindrom imunske pomanjkljivosti. Povzročitelj neozdravljive bolezni in hitre smrti obolelih ni znan. Medicina in znanost sta soočeni z eno izmed največjih ugank v zgodovini človeštva. Tekom 80. let 20. stoletja doseže epidemija AIDS-a svetovne razsežnosti. Poleg homoseksualcev zbolijo za AIDS-om tudi intravenozni uživalci drog, hemofiliki, ljudje, ki dobivajo transfuzijo krvi, novorojenčki in heteroseksualni spolni partnerji. Leta 1984 znanstveniki odkrijejo povzročitelja bolezni AIDS. To je virus HIV, Human Immunodeficiency Virus, ali virus imunske pomanjkljivosti. Prenaša se z intimnimi spolnimi odnosi, preko sperme in vaginalnih izločkov, z materinskim mlekom, s krvjo, z uporabo igel pri tetoviranju in večkratno uporabo okuženih igel pri intravenoznem drogiranju. Ni dokazano, da bi se virus HIV prenašal v vsakdanjem socialnem življenju oziroma s fizičnim kontaktom. Leta 1987 so začeli uporabljati prva zdravila za okužbo z virusom HIV, ki pa naraščajoče epidemije AIDS-a niso mogle ustaviti. 20 let po odkritju virusa HIV se je po vsem svetu okužilo več kot 60 milijonov ljudi. Več kot 24 milijonov ljudi je zaradi AIDS-a že umrlo. Epidemija AIDS-a je dobila katastrofalne razsežnosti v razvijajočih se državah, še posebej v Afriki. Epidemija postaja pandemija. Približno 30 milijonov ljudi na afriškem kontinentu je okuženih z virusom HIV, vključno s 3 milijoni otrok do 15. leta starosti. Vsako minuto v Afriki zaradi AIDS-a umre en otrok. 15 milijonov otrok v podsaharski Afriki je izgubilo enega ali celo oba starša zaradi AIDS-a. Problem naraščajoče epidemije pa ni omejen le na Afriko. Virus HIV se nezadržno širi v Azijo, Indijo, na Kitajsko, v Rusijo in vzhodno Evropo, kjer živi neprimerljivo več ljudi kot v Afriki. V Kitajski je z virusom HIV okuženih več milijonov ljudi, v Indiji pa 5 milijonov. Epidemija se širi tudi v Latinski Ameriki. Virus HIV je zagotovo najintenzivneje proučevan virus v zgodovini medicine. Sodobna medicina še ni iznašla učinkovitega cepiva proti virusu HIV. Edina obstoječa preventiva je varen seks oziroma uporaba kondomov pri spolnih odnosih in enkratna uporaba igel pri narkomanih. V Sloveniji so okužene osebe stigmatizirane in diskriminirane. Enako se dogaja tudi v drugih državah po svetu. Okužene osebe postanejo ljudje drugega razreda, katerih človeške pravice so pogosto ogrožene. Še vedno obstaja strah zaradi neznanja in predsodkov, ki se pojavljajo. Ne samo v splošni populaciji, ampak tudi med zdravniki. Novo okužene osebe odkrijejo v različnih obdobjih okužbe. Nekateri pridejo prvič k zdravniku z že razvito boleznijo, AIDS-om. Kljub količini informacij se nekateri še vedno naivno in brezglavo izpostavljajo okužbi. Preteča nevarnost v prihodnosti je vnos virusa HIV v skupino intravenoznih uživalcev drog. Preteča nevarnost so tudi prostitutke iz vzhodne Evrope, z področja, v katerem epidemija nezadržno narašča. Virus HIV je prav poseben virus. Nobenega podobnega virusa ne poznamo pri človeku, razen pri nekaterih živalih. Virus ima eno ovojnico, iz katere brstijo določene beljakovine, ki so zelo pomembne za virus in ki omogočajo virus vstop v celico. Poleg tega v notranjosti samega virusa se nahaja naslednja ovojnica, ki se imenuje sredica. Znotraj sredice se nahaja dedni material, ki se sestoji od 2 molekuli RNA. Poleg teh 2 molekul RNA se nahajajo tudi 3 zelo pomembna encima. Virus vstopa v celico na tak način, če na površini same človeške celice spozna določeno beljakovino. In ta beljakovina se imenuje receptor.
ta celica, ki vsebuje to beljakovino, ki je pomembna za vstop virusa, se imenuje CD4 pozitivna celica ali T celica pomagalka. Ta T celica pomagalka ima ključno vlogo v kontroli in nadziranju kompletnega imunskega odgovora človeka, zato ker vpliva na obe veji imunskega odgovora, protitelesno vejo in tisto vejo, ki je povzročena z celicami ubijalkami. Če se zgodi, da CD4 pozitivna celica ali T celica pomagalka ne deluje, pomeni, da so prizadeti obe veji imunskega odgovora in taka oseba seveda kaže veliko nagnjenje k ostalim okužbam. Ko se virusna beljakovina spozna CD4 receptor na površini T celice pomagalke, pride v celico, zgubi prvo ovojnico, potem tudi drugo ovojnico in se dedni material virusa zavedno ugradi v človeški dedni material in na ta način ga v bistvu na noben način ne moremo več spraviti iz te celice. Obseg epidemije HIV-AIDS v Sloveniji je relativno majhen in primerljiv z nekaterimi državami Srednje Evrope in Skandinavije. Večina, 75 od vseh od leta 1986 do danes prijavljenih oseb okuženih z virusom HIV je že pokojnih. Do konca septembra 2004 je v Sloveniji živelo najmanj 154 oseb okuženih z virusom HIV. Med njimi 36 bolnikov z AIDS-om. Strokovnjaki so prepričani, da bi utegnilo biti okuženih bistveno več. Število novo odkritih primerov okužbe postopoma narašča. Na začetku jih je bilo 10 na leto. Leta 2004 je bilo novo odkritih primerov okužbe največ doslej, 24. Okuženi prihajajo iz vseh delov Slovenije. Socialna sestava in izobrazba sta različni, od klošarja do univerzitetnega profesorja. Okužene osebe spadajo v skupine z večjim tveganjem. Večinoma gre za moške, ki imajo homoseksualne spolne odnose in promiskuitetne moške. 20% okužene populacije so ženske, ki so dobile okužbo od svojih stalnih spolnih partnerjev. Mirjan Štrukelj je zopet sprejet na infekcijsko kliniko v začetku avgusta leta 2001. Ima visoko temperaturo, je oslabel, izčrpan, ima glavobol, se zdoji, navaja prebavne težave, ugotovimo glivično infekcijo žrela. Prav ta hospitalizacija je najdaljša in temperaturi ne najdemo vzroka. Možno je, da povzroča to stanje z visoko temperaturo sam virus HIV. Kar sem še opazil je to, da mu pohaja življenjska energija, katere mu prej nikoli ni primankovalo. Občasno se je sicer počutil malo bolje. Zdravstveno stanje mu je nihalo. Mirjan Štrukelj je rojen leta 1956 v Borovnici v družini srednjega sloja. Borovnica je majhno idilično mesto v bližini Ljubljane. Prebivalci živijo povprečno meščansko življenje, brez velikih pretresov. Eden izmed dogodkov, zaradi katerega se na mestnem pokopališču zraven cerkve zbere vse mesto, je dan vseh svetih ali dan mrtvih.
Mirjanova teta, uršulinska nuna, sestra Agnes, želi Mirjana vzgojiti v strogo verskem duhu. Otroštvo Mirjana Štruklja ni bilo brezskrbno in srečno. V družini je vladal alkohol, odtujenost, nasilje. Oče je alkoholik, spremenljivega razpoloženja, ga je, tako kot ostale družinske člane, večkrat pretepal. Mati, ki je imela alkohol že v rodu, je bila prav tako večino časa vinjena, v redkih trenutkih treznosti pa sitna in nedosegljiva. Otroci so rasli prepuščeni sami sebi, brez podpore ljubečega okolja. Miran Štrukelj je sledil negativnim vzorcem iz okolja, kar je usodno vplivalo na njegovo življenjsko pot. Po končani vojaški službi dobi Mirjam priložnost potovati po vsem svetu. Postane mornar. Evropo sem že tako poznal. Morske so videl, morske dušijo. Sam videl, da bo še kaj možno. Ženske lovo. Po določenem času se Mirjan vrne domov. Poroči se cerkveno. Dela. Rodi se mu sin. Ugotovi, da ni družinski človek. Zakon propade. Spet življenje na morju. Zaradi problemov s policijo se Mirjan vrne v Ljubljano. Zdravi se zaradi politoksikomanije. Spozna ljubezen svojega življenja. V Sloveniji smo začeli s testiranjem na HIV v jeseni leta 1985. Mirjan Štrukelj je bil ena naših prvih HIV pozitivnih oseb, ki so se najverjetneje okužile spolno, kar nam je dalo vedeti, da bo to problem tudi v Sloveniji. Mirjan je bil v času odkritja HIV okužbe za moškega v najlepših letih življenja. Opravljen je bil odvzem krvi in vzorec krvi smo poslali v laboratorij. Presenetilo me je, da se je Mirjan takoj odzval in prišel na testiranje. Presenečen sem bil zato, ker imamo v takih primerih bolj slabe izkušnje. Pogosto se namreč pripeti, da opozorjene osebe na testiranje ne pridejo. Enostavno se temu izognejo. Tako smo pri izsledovanju kontaktov HIV pozitivnih oseb večkrat ostali praznih rok. To kaže na neosveščenost posameznikov, ljudi tudi z visoko izobrazbo, na neodgovornost, na sebičnost, na strah pred resnico. Leta 1986, ko smo v bistvu prvič postavili diagnozo okužbe s HIV pri gospodu Mirjanu Štruklju, v bistvu smo o HIV-u vedeli zelo malo. Edino, kar smo zagotovo vedeli o HIV-u, je bila zelo natančna diagnoza, mikrobiološka diagnostika HIV-a. To pomeni, da smo z testi, ki smo jih imali v tem času, zelo zagotovo povedali določeni osebi, ali ima HIV okužbo ali nima. Čez kakšen teden, ko je bil izvid HIV testa gotov, je prišel ponovno. Najverjetneje je prišlo do okužbe s heteroseksualnimi spolnimi stiki, saj je homoseksualne striktno zanikal. V daljšem obdobju pred tem je imel Mirjan večkrat spolne odnose s prostitutkami v pristaniščih tistih afriških držav, kjer je bila HIV epidemija tedaj že v razmahu. Dejansko je bil okužen z afriškim
tipom virusa HIV, kar smo potrdili kasneje, ko smo imeli to diagnostično možnost. Povedal sem mu, da še ne gre za bolezen AIDS, da gre le za okužbo s HIV virusom, za HIV pozitivnost, da pa se bolezen lahko v bodočnosti razvije in da je inkubacijska doba, to je čas od okužbe do razvite bolezni AIDS v povprečju 10 let. Ko je takrat bila postavljena diagnoza HIV-a, bolnik ni imel nobenega upanja. V bistvu o bolezni smo vedeli zelo, zelo malo, torej skoraj da nič. Takrat je bilo preživetje bolnikov z AIDS-om v povprečju nekaj mesecev do pol leta. Zdravil ni bilo, nismo poznali način razmnoževanja virusa, nismo poznali način spremljanja bolnika in v bistvu nismo niti znali povedati, koliko časa še ima do konca življenja. Diagnoza je bila popolnoma brezupna. Diagnoza je bila kmalu boš umrl, zagotovo. V primeru Mirjanove okužbe bi lahko rekli to, kar pravijo za AIDS. Da AIDS ne dobiš, ampak si ga vzameš. Mirjan je dobesedno izzival svojo usodo. Pa jaz sem takrat mislil, da imam pred sabo tam ne 3-4 mesece, drugač več. Najprej sem samega sebe gledal, meni se zmešal, takrat sem ugotovil, da mi sem dve variante ostanete, ali da se pentam, ali pa da se sprejaznam s tem. Kaj bilo zihar me, da sem okužen, da je po tega, jaz sem povedal to, da je prijatelj. Kar sem mi to povedal, še ne, targal sem, pakirat je začela. Takrat sem se spet zapil, besno sem bil in na sebe in ja, prav na te osmetli, koliko sem je takrat targal, sem spomnil. V Mirjanovem rojstnem mestu so za njegovo okužbo izvedeli tako rekoč vsi. Je živel svobodno spolno življenje tudi potem, ko je vedel za svojo okužbo. Ženskam je povedal, da je okužen z virusom HIV, vendar se zavračale uporabo kondomov. Očitno obstaja razkorak med vedenjem, da obstaja AIDS in okužba z virusom HIV in vedenjem, to je, da ljudje dejansko uporabljajo preventivne mere in se izogibajo tveganemu vedenju. Več kot 90% okužb se prenaša z spolnimi odnosi. Vsak nezaščiten spolni odnos predstavlja tveganje za okužbo, zlasti še, če vemo, da je partner okužen. Ponovno je prišel na pregled leto in pol, po prvem pregledu in to iz zapora na Povšetovi. Občutek imam, da se je postaral za 10 let. Po določenem času, letu, dveh, so se pojavile bolezni, ki so nakazovale, da HIV okužba napreduje. Da je prišlo do napredovanja HIV okužbe, to je do razvite bolezni AIDS-a, smo sklepali potem, ko se je leta 1989 pojavila pljučna tuberkuloza in kasneje še številne druge lažje in težje oportunistične infekcije. Mirjan je imel številne okužbe, še preden smo imeli na voljo visoko učinkovito antiretrovirusno terapijo. Ker antiretrovirusne terapije ni redno jemal, so bile tudi kasneje problem pogoste oportunistične infekcije, zaradi katerih je bil večkrat hospitaliziran. Kar 4-krat je prebolel herpes zoster, pa pljučno tuberkulozo, večkrat bronhitis, diarejo, pankreatitis, kožne infekcije, kasneje še tuberkulozni meningitis. Prebolel je večkrat tudi pljučnico, enkrat težko, pneumokokno, zaradi katere je bil zdravljen v enoti intenzivne terapije. Pogosto je bil pripeljan na kliniko kot urgenten primer z rešilcem.
Merck's commitment to HIV research has been a long-standing. Podjetje Merck je že dalj časa predano raziskavam na področju virusa HIV. Z raziskavami so začeli pred 15 leti, leta 1986, ko so se začeli osredotočati tako na razvoj te novele v medicini, kot tudi na razvoj cepiva proti virusu HIV. Razvoj zdravila Crixivan je potekal več let. Več kot 10 let so potekale samo raziskave. Crixivan je zelo močno zdravilo, ki preprečuje reprodukcijo virusa HIV v okuženem človeku. Ko so ga predstavili prvič leta 1996, je bilo najmočnejše med zdravili proti virusu HIV. Naše izkušnje po 3 do 4 letih zdravljenja s kombinacijo 3 zdravil so pokazale, da je 70% bolnikov aviremičnih, kar kaže na dobro, dolgoročno učinkovitost tega zdravljenja. Cilji antiretrovirusnega zdravljenja so maksimalno in trajno znižanje virusnega bremena, to je doseči aviremično stanje oziroma izginotje virusa iz krvi, ohranitev in izboljšanje stanja imunosti, izboljšanje kvalitete življenja, znižanje obolevnosti in umrljivosti v zvezi s HIV okužbo, to je podaljšanje življenja. Pogosto smo Mirjanu svetovali antiretrovirusno terapijo. 3-krat jo je začel in 3-krat opustil. Mirjan se je odločil, lahko bi rekli, za polovično zdravljenje. Za zdravljenje, kot si ga je zamislil sam. Z novimi zdravili samo podaljšamo življenje. Kakšen je čas, do katerega lahko podaljšamo življenje, ni najbolj natančno, jasno. Mogoče z novimi zdravili bo možno 10-20 let v primerjavi s tistim, ki smo imali pred začetkom zdravil. Zato, ker se je pokazalo, da nažalost virus lahko spravimo iz krvi in oseba postane aviremična, torej brez merljive količine virusa v krvi. Kljub temu pa nekatere celice, ki so zelo dobro skrite v bezgavkah in v drugih skritih delih telesa, še vedno vsebujejo v sebi ugrajen virusni genom in takoj, ko opustimo zdravljenje, ta oseba seveda bo ponovno zbolela in dokler je na zdravljenju, je seveda vse v redu, ko pa zdravljenje ukinemo, se spet pač pojavi bolezen. Danes potekajo raziskave o virusu HIV intenzivneje kot kadarkoli. Cilj je razviti novo zdravilo proti virusu HIV, ki bi bilo še močnejše kot tista, ki se uporabljajo danes. Razviti je potrebno zdravilo, ki bi se lahko uporabljalo dolgoročno, saj nobeno od danes poznanih zdravil virusa ne ozdravi. Najpomembnejši cilji pri razvoju novih zdravil so torej, da se zdravila lahko uporabljajo dolgoročno, da so dovolj močna, a še vedno dovolj znosna za uživanje. Mirjanu je bila klinika drugi dom. Tu je imel edino zatočišče in vedel je, da bo vedno dobil pomoč in oskrbo. Zdravstveno stanje Mirjana Štruklja se je izboljšalo. Odpuščen je z klinike. Po mesecu dni ga najdejo mrtvega v primorskem mestu Izoli. Pokopan je v rojstnem mestu Borovnici. Pogreba so se udeležili bivša žena, sin ter majhna skupina svojcev in znancev. Tudi na koncu njegovi izvidi niso bili tako slabi, da bi moral umreti zaradi AIDS-a. Število CD4 celic pomagalk še ni bilo tako kritično znižano in tudi koncentracija virusa v krvi ni bila pretirano visoka. Pokopal ga je njegov življenjski slog. Disciplina in redna antiretrovirusna terapija bi potek njegovega življenja skoraj gotovo spremenila. Umrl je zaradi zaužitja prekomerne količine alkohola in tablet. Mirjan je imel usodo v svojih rokah. V svetu je 40 milijonov ljudi okuženih z virusom HIV.
Polovica okuženih oseb so ženske. Vsako minuto se z virusom HIV okuži 5 oseb. Polovica novo okuženih oseb so mladi ljudje med 15 in 24 letom starosti. Leta 2004 je zaradi AIDS-a umrlo več kot 3 milijone ljudi, od tega več kot 500 tisoč otrok. 36 milijonov delovno sposobnih ljudi po vsem svetu je okuženih z virusom HIV. Nobena bolezen sodobnega časa nima takšnega vpliva na civiliziran svet kot AIDS. Epidemija predstavlja največjo grožnjo svetovnemu zdravstvu, varnosti in razvoju. Napovedi o njeni širitvi so zastrašujoče. Če se bodo trendi nadaljevali, bodo leta 2010 na Kitajskem živelo 10 milijonov okuženih ljudi. V Indiji 25 milijonov, v svetu 100 milijonov ljudi. Oddelek za AIDS pri Združenih narodih UNAIDS napoveduje, da bo med leti 2000 in 2020 v tistih 45 državah, ki so zaradi bolezni najbolj prizadete, umrlo 68 milijonov ljudi več, kot bi jih, če bolezni ne bi bilo.